Prijazen pozdrav iz Celja, cenjena publika in cenjenim predavateljicam, ki so se prijazno odzvale povabilu za sodelovanje. Dobrodošli na strokovnem srečanju Otroci in spanje. Srečanje sva ob Svetovnem dnevu spanja, ki je letos potekal 15. marca pod sloganom Enake pravice do spanja za globalno zdravje, pripravili sodelavko Anjo Strmšek, našo specializantko javnega zdravja tu na območni enoti Celje, Nacionalnega inštituta za javno zdravje, odkoder se vam tudi oglašam. Moje ime je Marjeta Peperko, ki bom danes tudi v vlogi moderatorke. Predavanje profesor Leje Dolenc-Grošelj zaradi bolezni žal ne bo izvedeno, bomo ga poskusili nadoknaditi oziroma izvesti ob naslednjem srečanju. Naj povem, da je srečanje finančno podprl Nacionalni program duševnega zdravja Mira, ki ga upravlja NIJZ. Hvala. Vesela sem, da je strokovno srečanje vsako leto lepo sprejeto. Leto smo zabeležili več kot 800 prijav in veliko popraševanje o možnosti naknadnega ogleda predavanj, tako da predavateljice so se strinjale s snemanjem dogodka. Dogodek bo posnet in objavljen na spletni strani NIJZ pod zavihkom Življenjski slog spanje. Predno začnemo z današnjimi predavanji, pa prosim za uvodni nagovor primarij Nušo Konec Juričič, zdravnico, specializantko javnega zdravja, ki na NIJZ območni enoti Celje vodi enoto za nenalezljive bolezni. Nuša, prosim. Metka, hvala lepa, ko si me tudi pomladila v specializantko, se mi prav dopade. Torej, se opravičujem. Ja, prav prisrčno, res. No, hvala lepa, torej, še jaz vas bom pozdravila, torej, spoštovani vsi, spoštovani udeleženci, spoštovani organizatorki, spoštovana moderatorka in seveda spoštovane predavateljica, en topel pozdrav tudi z moje strani in seveda iz celjskega konca. Pozdravljam vas na drugi pomladni dan tega leta. Pomlad, kot vemo, prinaša čudovito prenovo, čudovito rast, prinaša pa dostikrat tudi začetno pomladansko utrujenost, ki nas včasih rada zaziba v spanec tudi sredi dneva, ne, kljub enemu staremu pregovoru, ki pravi, da je spanec prijatelj po noči, pa sovražnik po dnevi. Kot je že povedala Metka, Svetovni dan zdravja se že po svetu obeležuje 17. leto in sicer ga organizira Svetovna zveza za spanje. Gre za mednarodno priznani dogodek, ki združuje tako raziskovalce, praktike, medicinsko osebje, paciente, pa vse ostale strokovnjake in splošno javnost. Cilj pa seveda je ozaveščanje o pomenu spanja. Kot je bilo rečeno, letošnji poteka že od 15. marca, slogan pa je pravzaprav prav enako, enake pravice do spanja za globalno zdravje, kajti vemo, da ponekod niti ta osnovna pravica, torej pravica do spanja ljudem, ni zagotovljena na prav način. Še en star slovenski pregovor pravi, da je spanec pol zdravja ali pa celo, da je spanec boljši kot žganec. In to potrjuje seveda tudi vsa sodobna raziskovanja na tem področju. Vemo, da spanje prav tako kot prehrana in pa telesna dejavnost pripomore k zdravi rasti, razvoju, k razvoju in delovanju možganov, imunskega sistema, tudi k obvladovanju stresa in pa tudi k samemu zdravljenju in ozdravitvi. Zato pravzaprav ni nenavadno, da človek v povprečju prespi kar tretjino svojega življenja. Seveda pa ne gre samo za dolžino spanja, ki sicer je pomembna in za njo prevladujejo tudi določena priporočila, ampak tudi kakovost spanja, kako hitro se uspavamo, kakšen je ritem spanja in budnosti in podobno. To so vse ti elementi zdravega spanja. Kljub vsem spoznanjem, tako preteklim kot sedanjem, še vedno se zdi, da je tej temi posvečeno premalo pozornosti, zato sem jaz izredno vesela, da smo nekje pred 3 leti na tudi Nacionalnem inštitutu za javno zdravje intenzivneje začeli delati na tem področju. Ustanovila se je manjša delovna skupina za spanje in kolegice so se povezale s številnimi zunanjimi strokovnjaki z tega področja.
Tako da že zdaj, 3 leta nekje, so ustvarjamo informacije, napotila, priporočila in seveda tudi številna gradiva, in pa organiziramo dogodke, kot je današnji. Morda naj povem še to, da v tem trenutku na Celjskem poteka, ali pa je že končana, me lahko Metka popravi, tudi raziskava o spanju, spalnih navadah in nasploh v odnosu do spanja med osmošolci na Celjskem oziroma v Celju, in jaz menim, da nam bodo rezultati te raziskave lahko pomembno pripomogli, ko bomo argumentirali potrebe po dodatnih ukrepih, ki so se izkazali učinkovite tudi za področje spanja. Naše pretekle raziskave namreč kažejo, da če gledamo generalno v Sloveniji, so kazalniki spanja niso dobri, da se predvsem to izraziteje kaže pri otrocih in mladostnikih. Po tej zadnji raziskavi z zdravjem povezana vedenja v šolskem okolju, ki je bila narejena leta 2022, je pokazala, da malo več kot tretjina 11 in 13-letnikov in nekje ena petina 15 in 17-letnikov spi v skladu s priporočili. Se pravi, velik delež ali pa večina pa dejansko ne. Poleg tega vemo, da nam naraščata nespečnost in neprespanost, ki sta pravzaprav kar spremljevalki sodobnega človeka v sodobnem svetu, ne, ki nam daje veliko izzivov, priložnosti, možnosti, ki pa seveda v veliki meri tudi moti zdravo spanje, pa če pomislimo samo na zaslone in vsebine, ki nam jih ti ponujajo, o čemer bo danes tudi še nekaj govora. Ne smemo pa seveda prezreti, da na spanje močno vpliva tudi siceršnje počutje človeka, stres in pa številne obremenitve. Različne stiske, pa seveda tudi, bom rekla, ta danes zapovedano hitenje in teženje k večji, pa še večji v bistvu uspešnosti, tako šolski, delovni, ekonomski in še kakšni. Kakorkoli, Metka je že omenila, ne, včeraj smo imeli prijavljenih 800 kandidatov za današnje srečanje. Danes bomo videli, koliko se nas bo zbralo. Menim, da je to ena ogromna energija, ogromna množica, ki lahko in pravzaprav tudi mora širiti ta spoznanja, tako pretekla kot sedanja, in to, kar bomo danes slišali, široko okoli nas, med naše bližnje, prijatelje, sodelavce, učence, dijake, tudi paciente in pa seveda tudi med odločevalce različnih področjih, kajti ti so ključni, da lahko potem neki preverjeni ukrepi tudi zagledajo luč sveta, torej ukrepi, ki bodo lahko pridonesli k zdravemu spanju vseh starostnih skupin. In za zaključek mogoče naj povem še tole, mene je zjutraj danes zbudil glas napovedovalca radijskega, ki je povedal, da je danes tudi svetovni dan poezije, jaz sem to pozabila in potem sem iz bližine potegnila eno zbirko pesmi naše priznane pesnice Bine Štampe Žmavc, Celjanke, in dovolite, da vam jo preberem, čisto kratka je, naslov pa ima Pesem v spanju in pravi takole, to pa moram zdaj prebrati. Torej, spim in pišem o muci, ki spi, saj ni mogoče pisati o speči muci, če pesnik bedi. O muci, ki v mehki klopki zvita spi na preprogi, s tačkami si objema ušesa, mehko šapkasta princesa. In tako glasno prede sanje, da vse stanovanje zavije v cofek in se zaziblje v spanje. Tako, mi zdaj ne bomo spali, jaz predajam besedo Metki, vsem skupaj pa želim eno prijetno in konstruktivno strokovno srečanje.